napak, ki bi jih recimo naredila vlada ravno zaradi komunikacije, zaradi pojasnevanja ukrepov ali sklopov ukrepov, čemer je recimo večkrat odločalo tudi ustavno sodišče in smo slišali seveda tudi pomisleke iz strokovnih krogov. Ta analiza lastnega delovanja, predvsem v smislu seveda izboljšanja delovanja letos in v prihodnosti, ker na vse zadnje verjetno se bomo, ko bo to cepivo popustilo, še enkrat morali cepiti, ne? In seveda ta proces gre naprej, tega ne prepoznavati oziroma ste naredili analizo. Mi smo delali analizo vsak teden sproti, ne? In smo spremljali včasih tudi večkrat na teden, ker smo spremljali situacijo in jo popravljali, ne? Moram pa reči, da ustavno sodišče nam pri tem ni nič pomagalo, ker je sprejel nekatere odločitve, ki so bile unikum v celotnem svetu, ampak zdaj ne bi o tem. Je tudi problem ljudem dopovedati, da so maske obvezne, če politične stranke, ki imajo tudi velik vpliv na javno mnenje, hkrati zaženejo kampanjo ne proti maskam v šolah. Pa ko je bilo najbolj kritično, šolski sindikat nasprotuje maskam v šolah. Cela Evropa je imela maske v šolah, zunaj so bile obvezne, pri nas je bil pa to problem. Ne? Tako da pokažite mi vlado, ki v takšni situaciji lahko doseže 100% uspeh. Ne? 100% zagotovo ne, zdaj v pristopu k razlaganju ukrepov, no se zadnje tudi pri uveljavljanju. Ne bo predolgo o tem, jaz ne verjam, da je problem v komunikaciji. Ne? Problem je v tem, da pač se je epidemija izkoriščala za rušenje vlade in to je ključno prispevalo k temu, da pač nekateri ukrepi niso bili enotno sprejeti, samo v Sloveniji, druge po Evropi pa so jih vsi upoštevali. Daj, nekateri seveda na to gledajo popolnoma obratno, da je vlada v bistvu zlorabljala epidemijo za utrjevanje svoje oblasti, ne? za ceno. Pokažite mi en ukrep, s katerim smo utrdili oblast. Nekateri jih vidijo kar veliko. No, pa enega mi povete, no, s katerim epidemiološkim ukrepom je vlada utrdila oblast. Vsi ukrepi so bili taki, da so nekoga prizadeli. Ne? In je bil nekdo nezadovoljen s tem. In vlada si s tem ni delala nobene usluge, pa simpatiji. Nehvaležni ukrepi so bili, obžalovali smo jih. Morali smo omejevati svobodo gibanja, morali smo ljudem pač prepovedati stvari, druženje, kar je neka temeljna človekova, ne sem pravica, ampak potreba. Potreba, ne. Tako da s temi ukrepi si vlada ni nič utrdila oblast. Prej si je opozicija skušala z nasprotovanjem temu ukrepu, ker je bilo to popularno, dvigniti popularnost. Čeprav razumem, vi trdite, da smo za nadaljevanje pandemije, da ne rečem epidemije, bolje pripravljeni kot prej. Sploh ob izzivih, ki prihajajo. Delta in tako naprej. Cel svet je strateško bolje pripravljen zaradi cepiv. Pa zaradi izkušenj, ki jih imamo. Ne? Še vedno imamo po zdravstvenem sistemu nekatere težave, ki so nastajale desetletja, pa se jih ni dalo odpraviti čez noč. Še vedno imamo pomankanje zdravnikov, medicinskih sester. Še vedno imamo ne vem koliko digitalnih sistemov v različnih sektorjih zdravstvenega sistema, še vedno smo brez negovalnih bolnic. Ne? Zdaj, ko ste prej rekli, kako bo vodenje Evropske unije oziroma Sveta Evropske unije vplivalo na spopad z epidemijo, pa seveda tudi na rutinsko delo, ki ga mora vlada opravljati. Zelo, ne? Ker to ogromno časa vzame, zato smo tudi v koaliciji sprejeli neko časovnico, na podlagi katere smo skušali najtrše stvari pripraviti prej. In prejšnji četrtek je vlada na eni sami seji, seveda po napornem delu v usklajevanju enoletnih pripravah ponekod, poslala v državni zbor več zakonskih rešitev po finančni teži kot prej v 8 letih vse vlade. Ne? Se pravi, zakon o dolgotrajni oskrbi, ki nosi, mislim, da številko 128. Ta inačica je bila in smo se končno dogovorili. 100 tisoč, ta zakon bo rešil probleme 100 tisočev v Sloveniji, katerih problemi so bili zanemarjeni. Ne? Denar je šel drugam. Sprejeli smo zakon o investicijah v zdravstvo. V naslednjih 10 letih bo slovenski zdravstveni sistem dobil vse kapacitete, ki jih potrebuje. Cena tega je okrog 2 milijardi evrov. Ne? To je 5-krat več, kot so bile investicije v zdravstvo v zadnjih 10 letih. In
Zdaj ima državni zbor na svojih klopeh veliko dela. Vlada pa je več ali manj ključne stvari, za katere smo se zavzeli v koalicijski pogodbi, proceduro poslala. Je seveda tukaj še razprava, pa amandmaji, pa noben zakon ni idealen, ga je treba dopolnjevati in tako naprej. Meseci bodo tekli, ampak državni zbor lahko normalno dela. Zato smo poskrbeli v tem času, ko se bo vlada ukvarjala z vodenjem Sveta Evropske unije. Seveda so tudi na te predloge pomisleki, tudi ko gre za dolgotrajno oskrbo, za premik sistemskega financiranja v leto 2024, se pravi, tudi tukaj je še marsikaj. Ne. Lejte, financiranje se zagotavlja takoj od prvega dneva uvajanja zakona, vendar. Ne? Gre za finančni zalogaj, ki bo na koncu težak 750 milijonov evrov in tega ni možno v enem letu. Tega prehoda ni možno narediti v enem letu, bo narejen v petih letih, ampak naslednje leto bomo začeli. Ne? Po 30 letih. Zdaj, s tem povezani so seveda tudi pomisleki in recimo tudi ostra kritika fiskalnega sveta, ko gre seveda za recimo temu državno blagajno. Zdaj, Slovenija je 30 let po samostojnosti sorazmerno visoko zadolžena država, manj kot mnoge druge tudi v okolici in tudi davčna reforma, ki ste jo predlagali, je bila deležna z tega vidika hudih kritik, češ to ni pravi ukrep zdaj ali če gledamo perspektivno, v bistvu ta generacija enostavno prelaga preveliko breme na pleča generacij, ki bodo Slovenijo vodile v prihodnosti? Ne, gledajte, nikakor ne. Zdaj, ko gre za davke, je tako. Lahko imate visoke davke, ki jih plačuje malo ljudi in zberete 100 enot. Ne? Lahko imate pa nizke davke, ki jih plačuje veliko ljudi, pa tudi zberete 100 enot. Ne? Pa veliko ljudem več ostane. Ne? Ta mini davčna reforma, ki je zdaj v parlamentu, to je mini davčna reforma, to ni nek pretres, odpravlja predvsem slovensko posebnost prevelikega obdavčenja dela. Ne? Ko da ti zakoni sprejeti, bodo vse plače v Sloveniji večje, ne da bi to bremenilo delodajalce. Se pravi, ne bo to prizadelo gospodarstvo, bodo še vedno lahko investirali, ustvarjali novo delovna mesta, zaposlovali nove ljudi, ljudje pa bodo imeli večje plače. Seveda v kalkulaciji se bo od nižjih stopenj nabralo manj, ampak bo več ljudi plačevalo te prispevke, ker bo več zaposlenih. Trenutno imamo kljub epidemiji v Sloveniji več nižjo brezposelnost, kot smo imeli leta 2019. Se pravi, nekaj delamo prav in na podlagi takšnega razvoja in takšnega pristopa lahko tudi delno znižamo davke. Je pa to relativno previden korak, ne, ker ne, smo še vedno v tveganem času. In kar se tiče zadolženosti, gledajte, ves denar, ki smo si ga v tem času sposodili, smo si sposodili po nizkih obrestnih merah. Slovenija si je v tem času popravila bonitetne ocene, izdali smo celo obveznice z negativno obrestno mero. Se pravi, zato, da so nam denar posodili, so nam plačali. Ne, se pravi, bila negativna obrestna mera. Če me vprašate, koliko časa bo svetovni finančni sistem to še drževal, vam povem, da nedolgo, ne, ampak trenutno je položaj ugoden in Slovenija je tukaj pač v špici. Se ne bojite, da se ti računi, čeprav, kot ste rekli, previdni, ne bi išli zaradi, ne vem, nove pandemije, zaradi nekih tveganj, v katerih še zdaj kaj dosti ne vemo, ali si jih pa samo mislimo, neka nova, recimo, globalna kriza, morda tudi politična? Lejte, vse je možno, ne? Vse je možno, ampak mi ravnamo na podlagi tega, kar vemo in na podlagi tega, kar smo sposobni predvidevati, ne samo mi, ampak končno, lejte, sej. Slovenija je del Evropske unije, imamo evropske institucije, smo del evroobmočja, imamo Evropsko centralno banko, pogovarjamo se z guvernerko Evropske centralne banke, približno vemo, kakšni bodo trendi v predvidljivem času, za katere sprejemamo te proračunske dokumente in ko gre za davke in davčno zakonodajo, najlažje davke dvigant, veste, to je samo ena seja, pa so davki spet visoki, če koga to skrbi, da ne, bo, je to nepovratno, ampak to ni način, če hočemo, da bodo ljudje uživali blaginjo, ne, ki si jo zaslužijo glede na našo stopnjo razvoja, potem mora imeti pač večje plače in večje pokojnine in država jim mora nuditi
usluge, ki so pomenijo zadovoljevanje skupnih potreb, tako da so te usluge kvalitetne in poceni. Ker ste omenili evropske institucije, pri nas in ne samo pri nas zelo odmeva ravnanje vlade v zvezi z kandidaturo delegiranih evropskih tožilcev, novo ustanovljenega evropskega javnega tožilstva. Zdaj, pravna obrazložitev neseznanitve in ponovitev razpisa, tudi predsednik države in tudi pravni strokovnjaki skoraj unisono trdijo, da gre za neprepričljivo pravno obrazložitev. Ali je dejanski razlog v tem ravnanju vlade to, da se vi osebno ne strinjate s predlogom imenovanja dveh tožilcev? Glede, to odmeva pri nas. Ne. Jaz se pogovarjam z ljudmi, ki odločajo v Evropi in po svetu, pa mi še noben ni tega odmeva omenil. Tako da pri teh evropskih tožilcih, delegiranih tožilcih, gre enostavno za to, da imamo mi nek notranji red, ki je res malo kompliciran, ampak v bistvu pa ni tako nejasen, ga treba spoštovati. Za eno mesto je potrebno več kandidatov. In tožilski svet je predlagal za eno mesto enega kandidata. Ministrstvo za pravosodje res pred dolgo časa telovadilo okrog teh pravnih podlag, morali bi ta postopek vrniti na začetek pravočasno, ampak nismo nič zamudili. Poleg tega ni Evropsko tožilstvo, ni sui generis institucije Evropske unije, to je tako imenovano razširjeno sodelovanje, v katerem nekatere države sodelujejo, v druge pa ne sodelujejo. Ampak Slovenija ima zavezo. Švedska, Irska, Danska recimo, ne sodelujejo, pa se nihče nič ne vpraša. Švedska se bo priključila, Irska in Danska, ne, so je že napovedal predsednik vlade, Irska in Danska imata eno posebnost v pogodbi z Evropsko unijo. Madžarska in Poljska nista zraven, to je res, ampak gledajte, gospod Janša, Laura Kodruca Köveši, prva evropska generalna tužilka, ima za seboj res kalvarijo v rodni Romuniji z najrazličnejšimi političnimi pritiski leve vlade v tistem času, katere korupcijo preiskovali. Zdaj, če ona pravi, da v Sloveniji prepoznava očitno pomankanje iskrenega sodelovanja slovenskih organov z Evropskim javnim tožilstvom, ali to vendarle ni 30 let po osamosvojitvi zelo, zelo ostro sporočilo? Ne vem, ima Slovenija kakršenkoli problem, da bi delegirani tožilci tega Evropskega tožilstva preiskovali ravno morebitne nepravilnosti v zvezi z uporabo vseh teh milijard iz razno raznih skladov in kohezije in seveda tudi čezmejnega pranja denarja ali pa davčnih utaj. Ne, bi vi videli kak problem, če bi zdaj nekdo trdil, da je predsednik države Marjan Šarec, ne pa Borut Pahor, ki je zmagal na volitvah. Govorim o tem, da pač je treba nek postopek preko katerega se pride. Postopek smo imeli in je bil prepoznan kot zakonit in ni res, no, pošten. Ne, ni res. Zaradi težav, ki smo jih imeli že prej z evropskimi sodniki in z očitki in tako naprej, se je Slovenija pred leti, pa mislim, da to ni bila naša vlada, odločila, da se predlaga več kandidatov za eno mesto. In za ti dve mesti delegiranega tožilca so se na razpisu prijavili štiri. Državno-tožilski svet je pa dal naprej samo dva. Ki izpolnjujeta pogoje in sta pač takšna je trditev državno-tožilskega sveta. Ja, ampak ni državno-tožilski svet tisti, ki izbere. Izbere ministrice. On jih mora predlagati več. Ja, izbere tako in tako evropsko javno tožilstvo. Slovenija je oponovila postopek, kar se tiče te evropske tožilke, smo ji pomagali, da je bila izvoljena, ker je bilo veliko težav, ja. Pa ne z naše strani, z strani levice. To, kar ona zdaj govori, je pač tja lansirano iz slovenskih logov. Ne? Če bi se malo bolj pozanimala za stvari, bi bile drugačne, ampak gledajte, nič ni zamujeno. Izjava gospoda Brezigarja, ki je član tega tožilstva, ste verjetno slišali, ni nič drugačno kot mnenje gospe Köveši. Še eno vprašanje, ki je seveda tudi aktualno in ki seveda tudi... Na izjavi gospoda Brezigarja pač nisem slišal, je pa tudi on dolžan spoštovati slovensko zakonodajo. Še eno odprto vprašanje, ki
na nek način tudi vpliva na percepcijo tega, kar smo doživeli v zadnjih 30 letih in seveda vpliva tudi na, jaz bi rekel, ugled Slovenije. Tik pred predsedovanjem je poprašanje Slovenske tiskovne agencije. Zdaj, vaša vlada krši zakone za to, da, vsaj tako to vidijo, mnogi dobesedno mrcvarjeno, zelo pomembno institucijo, ki je v Sloveniji nastala pred 30 leti in enim dnevom in ki je pomembna za slovensko državo. Gospod Berganti, imate kako sodbo sodišča, v kateri piše, da vlada krši zakone? Vlada ne izvaja zakona, ki ga je parlament sprejel. Direktor, to vi pravite, direktor Slovenske tiskovne agencije, ki ima mimo grede višjo plačo od predsednika republike, je zadevo predal sodišču in je že doslej dvakrat zgubil. Ne. Zato ne trte, da vlada krši zakone, ker niste sodnik. Mrcvarite eno izjemno pomembno institucijo, ki je na vse zadnje bila ustanovljena pred 30 leti ravno z namenom, da zagotovi obveščanje javnosti tako, kot to pritiče zahodnim standardom, za katere smo se tedaj odločili. Ma tukaj spet ne gre za v bistvu neko čisto osebno antipatijo vas ali pa vaših sodelavcev do konkretno gospoda Veselinoviča, ki ste ga tudi hudo užalili prek Twitterja. Glejte, gospod Veselinovič je bil nastavljen kot politični kandidat pred 10 leti. Tiskovna agencija, kot danes obstaja, ni tista, ki je nastala pred 30 leti. Takrat je nastala Slovenska tiskovna agencija kot privatna firma. Ne? Z vsem upoštevanjem konkurence in vsega ostalega in je opravila v tistem času veliko delo in vsa čast. Danes je pa to agencija, za katero je gospod Milan Kučan rekel, da obstaja zato, da v svet sporoča našo resnico. Zdaj, kar se resnice tiče, resnica ni ne naša, ne vaša, resnica je ena. In ta stavek se pove. Resnica je, da v Sloveniji imamo ustavo, na vse zadnje imamo tudi evropsko listino temeljnih pravic, ki svobodo medijev in svobodo obveščanja seveda postavlja v omenja celo v istem stavku kot svobodo izražanja. Mar kdaj bo tega konec? Mislim, zakaj nam je to v bistvu tik pred proslavljanjem 30. obletnice in tik pred predsedovanjem sploh potrebno? Lejte, to vprašanje morate sebi zastaviti. Ne? Zakaj je potrebno, da je nek problem, ki je nastal predvsem zato, ker pač nek politično nastavljen direktor misli, ne, da mora vlada plačevati nek denar agenciji, ne da bi ta podpisal pogodbo ali poslal račune ali kakorkoli pojasnil stvari, ki so sporne. Ne, ki so sporne. Ko gre za kršenje zakona, je kršitev veliko ravno strani direktorja. Za vas je to prva novica, veste, tako da bi to najbolj vplivalo na kvaliteto življenja v sami državi in kar se tiče človekovih pravic. Človekova pravica je svoboda izražanja. Ne? To je človekova pravica, ne svoboda medijev. Nobeni listini človekovih pravic nimate svoboda medijev. Svoboda medijev je pomembna, ampak je podrejena svobodi izražanja. Mediji morajo to svobodo varovati in jo omogočati, ne pa da jo skušajo nadomestiti. Svoboda medijev ni nadomestilo za svobodo izražanja. Razumete? Človekova pravica pripada človeku, ne instituciji, ne nacionalni televiziji ali pa STA-ju. Uporabnikom teh uslug pripada svoboda izražanja. Eno brez drugega zagotovo ni možno. Kdaj bo tega? Mediji so orodje za to, da se ljudje lahko svobodno izražajo, pa da se obveščamo med sabo, pa da civilizirana družba obstaja. In STA opravlja neko... In morajo biti zavezani resnici. Ne naši resnici, resnici. Eno, STA opravlja eno zelo pomembno javno funkcijo in to je ravno obveščanje. Se vam ne zdi, da... Ne zdi se mi, z neplačevanjem javnega servisa v bistvu to onemogočate. Vlada je v skladu z zakonom, ki je bil sprejet, proti naši volji in ki vladi nalaga, da rezervira sredstva za financiranje STA, sredstva rezervirala. Samo zato, da se sredstva izplačajo, potrebno podpisati pogodbo ne, in poslati račune. Se pravi, pričakujete, da se bo stvar uredila? Direktor agencije ne želi podpisati pogodbe z vladnim uradom za komuniciranje. V prejšnjih mandatih je podpisoval take pogodbe, zdaj je pa to naenkrat problem. Zato, ker namerno
pač dela iz tega politično afero in vi mu vsi pri tem pomagate. Dobro, očitno stvar še ostaja. Še zadnje vprašanje, gospod Janša, ker se je čas žal že počasi iztekel. Toliko tem bi bilo, toliko vprašanj še. Škoda, ker ste pol časa namenili za Slovensko tiskovno agencijo. No, pol časa ne. Nisem jaz spraševal isto. To je